Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejša vprašanja življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneka, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Seneka, moralna pisma. Dobri ljudje bodo storili, kar se jim zdi častno, tudi če to zahteva trdo delo. Storili bodo to, tudi če jih to poškoduje. Storili bodo to, tudi če prinaša nevarnost. Spet, ne bodo storili tistega, kar se jim zdi nizko, tudi če prinaša bogatstvo, užitek ali moč. Nič jih ne bo odvrnilo od tistega, kar je častno, in nič jih ne bo zapeljalo v to, kar je nizko. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Seneka v tem citatu govori o pomembnosti časti in integritete. Pravi, da dobri ljudje raje izberejo častno pot, tudi če to zahteva trdo delo ali prinaša nevarnost, kot da bi izbrali pot, ki je lažja, vendar manj častna. Pomislimo na osebo, ki se sooča z etično dilemo na delovnem mestu. Lahko bi na primer izbral lažjo pot in zavajal stranke, da bi pridobil večji dobiček. Vendar se Seneka pravi, da dobri ljudje ne bodo storili nečesa, kar se jim zdi nizko, tudi če to prinaša bogatstvo. Namesto tega bodo raje izbrali težjo, a častnejšo pot poštenosti in integritete. Podobno lahko v osebnem življenju izbiramo med potjo, ki je lažja in prinaša takojšnje zadovoljstvo, ali težjo potjo, ki je morda bolj zahtevna, vendar bolj častna. Naprimer, lahko se odločimo, da bomo preložili takojšnje zadovoljstvo za dolgoročne cilje, kot je ohranjanje zdravja ali pridobivanje izobrazbe. Kot pravi Seneka, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.